schau, es gibt es leider. Dober večer, Slovenija. Dober večer vsem tu v festivalni dvorani v naši prestolnici in dober večer vsem, ki vse skupaj spremljate oziroma boste spremljali pred malimi zasloni. Pred nami je nek nov izbor, ampak časa ni ravno veliko. V dobrih dveh urah oziroma zdaj že uri in 55 minut moram našteti, predstaviti vseh 186 VIP gostov, moram našteti vseh 43 sponzorjev, 86 paketov nagrad, in tudi predstaviti 19 kandidatk v nekaterih teh izhodih. Ampak najprej še enkrat, prisrčen pozdrav vsem, lepo vas je videti, polna dvorana, lahko si zaploskate takole za spodbudo, ste pripravljeni? Slovenija čaka in išče novo športno junakinjo, novo miss športa. Torej, iščemo najlepšo v deželi tej, ki se malce ukvarja tudi športom, ki je simpatična, pametna, lepa, skratka, vse zanimivo. Dragi navijači, ste pripravljeni tudi vi v dvorani? Smo pripravljeni? Ste pripravljeni? Ja, ste? Takole, kajti ne za tekmovanje, gre za pravi viteški boj in seveda upam, da boste navijeli in da boste navijeli tudi športno, torej tudi fair play danes šteje, ne samo lepota. Spoštovani obiskovalci, dragi gostje, začenjamo s prireditvijo 2011. Joj, sem pozabil na Brito. Ja. Ja. Drage dame in gospodje, Ervin je kar pozabil, kaj piše v scenariju, kar pozabijo name. Kaj boš zdaj naredil? Ja, Brito, oprosti, poglej, veš, kaj je tam v zaodrju, koliko punc je tam, poglej, koliko jih je tu v dvorani. Enostavno mi ni lahko, pa še prvič, vse veš, kako je prvič, ne? Ampak, draga Brita, gospe gospodje, dovolite, da zdaj predstavim
največjo, ja, skoraj za eno glavo je večja od mene, pa še neke pete si je dala, tako kar ne ravno previsoke. Se, da, ti niso naštimali pručko. Ti niso, mi niso dali pručke, ampak kakorkoli. To je slovenska rekorderka v skoku v višino, 200 cm, en aplavz. Evropska prvakinja na prostem, drugi aplavz, lahko kar združite. Svetovna vice prvakinja v dvorani, tretji aplavz in dvakratno udeleženka olimpijskih iger, Brita Ervin. Ervin, kar ustavi se. Kaj pa zdaj vse naštevo, vse prireditev ni namenjena meni, ampak našim ampak puncam. Ampak Brita, hotel sem ti dokazati takole, da sem res mislil na te in okay. Sem ti tudi nekaj prinesel, ker sem vedel, da bom verjetno na začetku mal zmeden, pa ja. Ne se bat, nisem z Radija Ena, to niso Viktori, ti nisi Hildica, jaz sem ti prinesel eno takole za premirje, eno oljčno vejco z domačega vrta, takole, da bo v nadaljevanju bolj prijazna z mano. Brita B. Hvala. The fuse is lit and I'm about to go boom. Mercy, mercy, mercy me. My life is a cage, but on stage I'm free. Hyped up, psyched up, ready for wildin'. Standing in a crowd of girls like an island. I see the one I wanna sit, come here cutie. I flip her around and then I work that booty. Work the body, work, work the body. Slow down girl, you're about to hurt somebody. Hold up yo, let's get just one thing clear. There's only one reason why I came here. Your women don't want me to do this, but I tell you what's up. I came here tonight to hear the crowd go boom, shake, shake, shake the moon. Boom, shake, shake, shake the moon. Boom, shake, shake, shake the moon. Tick, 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 boom. Bomba da porta picchita va bene. Si tu la parlami è americano. Quando si fa l'amore sotto la luna. Bomba da venen cave di I love you. Poljanski orgličari in nazadnje ste videli male zmajčice. Ker prej Ervin spet pozabil vse povedati, ne? Ja. Sej vem, to si hotla reči, ampak si umokla še malček, ampak neč hudga, ne? A da ne boš tudi ti kaj pozabila? Ja, vem. Ja, veš, ker, zelo pomembno. Ker gospod Srečko naj jo gleda, veš? Ja. In da ne bo kot tam, da bo pritisnil križec rdeč, kot pri netalentih, že veliko preden končava, ne? Tako da... Saj veste, kaj je moja dolžnost, jaz moram omeniti sponzorje. Kaj ti brez pokroviteljev te prireditve danes ne bi bilo mogoče? Glavni sponzor danes večer je L'Occitane, to je kosmetično podjetje. Vsi ste prijeli njihovo darilo na mizah, to je prodajna uspešnica mandeljevo olje za prhanje. Prav tako... Prvič, vse posto prav še, tako, ja. Seveda ne smem pozabiti omeniti Nissan Slovenija, ki bi danes še zmagovalki podaril tudi avtomobil. Oriflame, ki je tudi, ki so naravni inovativni lepotni izdelki, to je dekorativna kosmetika in seveda Toper, ki je opremil punce, ki bojo kasneje nastopile. A tako? Ja. No, in zdaj smo spoštovani, gospe in gospodje, pred težko nalogo. Nihče si ne upa sam izbrati, katera je najlepša med športnicami v tem letu. Televoting veste, da lahko tudi zataji, oziroma kar velikokrat zataji, in zato je tu tista stara, preizkušena, dobra metoda, to pa je žirija. Ja. In da vam predstavim žirijo, ki se do zadnjega trenutka še spreminjala, tako da tudi mi dva do pet minut pred nastopom nisva vedela, kdo bo danes ocenjeval naše lepotičke. Ampak to je taktika, veš, torej, da nimajo dekleta vpliv na žirijo, ja seveda. Ja, se to je kar no. Dobro.
No, gospa Vesna Čeh je vodja marketinga podjetja L'Occitane. Prosim, en aplavz. Kje je? Lahko vstanete, da vas vidimo. Tako, hvala tako, lepa, ja. Kamere, fotoaparati. Gospod Arne Hodalič, ki je fotoreporter in urednik fotografije pri reviji National Geographic Slovenija. Izostreno moško oko, takole. Prav tako je z nami in v žiriji gospodična Anja Mihelič, ki je bila lansko leto prva spremljevalka za Miss športa Slovenije. A lahko vstanemo, gospodična, takole, da vas vidijo še enkrat, no, odlično. Potem imamo gospodično Alenko Bikar, ki še ni poročena, zato sem poudarila. Aha. Ona vsi... je bila najlepša, pa ne bom povedal zdaj, kaj je bila najlepša med atletimi. Ja, bomo na koncu. Kar povej, po 22 se uri, je znana ja. Potem. No, in zelo vesela sem tudi, da je z nami Marija Šestak. Ona je državna rekorderka v skoku v daljino in v troskoku, udeleženka olimpijskih iger, evropskega prvenstva in tako naprej. Vsi, ki spremljate šport, jo zagotovo poznate. Rekorderka v troskoku, Alenka Bikar pa je bila najhitrejša na... 200 tako, metrov. Bravo, Brita, vse veš. Malo še znam. In še nekoga in, imamo. In kot šesto imamo v žiriji gospodično Anjo Tepeš, ki je smučarska skakavka. To moraš ja? Pa tudi ti poznati. A vstanemo? En telemark recimo takole, lahko pokažeš tu v dvorani, kako tudi skakavke skočite v telemark, ali bomo na koncu potem takole. Zdaj, dobre volje, kaj ti na olimpijskih igrah leta 2014 bodo tudi smučarske skakavke lahko tekmovali in se borili za medaljo. Drži to zdaj, ne? Dobro, odlično. A prvič, ja. En aplavz za žirijo, športno delo in seveda želimo. Ampak, Brita, mene malo skrbi. Poglej, zakaj? V žiriji razmerje moški ženske, res da izbiramo najlepšo misico, ampak en bogi sam, Arne, težko bo, ne? Ja, bomo videli. Bom dal kakšno roko, če bo treba, tako naprej. Jaz mislim, ja. Če boš vprašal, se bo še kakšen javo tukaj v publiki, ki bi rad opravil tole dožnost. Brita, če prideš maček sem, kaj ti smo pred prvim velikim dejanjem? Zdaj pa pozor, predvsem tisti, ki ste v prvih vrstah, tisti, ki ste tam zadaj, lahko malo vstanete, da boste boljše videli, kajti, gospe in gospodje, prvi izhod 19 finalistk za Miss športa 2011 se vam bo predstavilo v kopalkah Olimpija, ki jih zastopa podjetje Bellatrade, v natikačih kopitarne Sevnica in z očali Adidas. Kot prva se nam bo predstavila 18-letna Katja Šadl. Evo jo. Katja prihaja iz Preserja. Trenutno končuje gimnazijo Poljane, nato pa namerava nadaljevati šolanje na fakulteti za medije. Pazite, Katja trenira boks in kickboks in je članica Fight kluba Ljubljane. Pravi, da se pri športu sprosti in da ga ni boljšega občutka kot občutek zadovoljstva po opravljenem treningu. Torej, imamo prvo, številko dve, bravo. Kje so njeni navijači? Številko dve pa ima Štajerka Nadja Senica. 24 let prihaja iz Štor, zaposlena je kot prodajalka in seveda športnih oblačil in artiklov. Svoj prosti čas preživlja v fitnessu, rada pa tudi teče. Trenira petkrat na teden, saj se pripravlja na tekmovanje v fitnessu, ki bo potekalo letos poleti v Italiji. Šport je za njo obvezen del vsakdanjika, po športnih aktivnostih se počuti zelo dobro in ima veliko nove energije. Nekdaj je bila članica atletskega kluba Kladivar Celje. Bravo. No, kot naslednja se nam bo predstavila številka 3 in to je Neja Colja, ki prihaja iz Branika. To je na Primorskem, ne v Mariboru. Stara je 19 let in študira na Filozofski fakulteti v Ljubljani, smer pedagogika in andragogika. Dnevno se sprošča in uživa v teku, poleg tega pa se ukvarja tudi s pilatesom in fitnessom. Šport za njo ne predstavlja obremenitev, ampak predvsem sprostitev in poleg tega je preko športa spoznala veliko novih.